vsem obiskovalcem spletnega portala Kozjansko info želim srečno novo leto 2015 in pa vesel Božič. Vsem želim veliko miru in pa tudi veliko umirjenosti. Kajti umirjenost in varnost je tisto, kar najbolj potrebujemo. To pa ponovno dobimo takrat, ko smo v krogu svojih najbližjih in najdražjih. Kot bi rekel Gandhi, počutimo se del spremembe, ki si jo želimo na nek način v svetu. Delujmo pozitivno, delujmo dobro in pošteno in verjamem, da se nam bo to na dolgi rok seveda obrestovalo. Vsem še enkrat želim veliko sreče, veselje in zdravje v letu, ki prihaja vam, oblikovalcem spletnega portala Kozjansko info, pa želim tudi veliko poslovnih uspehov.